hvaležen tudi za to doživetje. Hvala. Ko sem bil pred časom, mislim, da je bil to gospod Štohec povabljen, da bi pripravil ta govor, je rekel, da želi, da me ljudje spoznajo bolj osebno. Ljudje, da me poznajo po člankih, predstavah, poznajo po človeka, ki vse to počne. Če to prevedemo v gledališki jezik, je pravzaprav rekel, da bi ljudje radi spoznali človeka za masko, izza maske. Moja prva misel, ki pa je nisem izrekel na glas pred njim, je bila, da si ljudje to sploh želijo. Nekoč je k meni pristopila Muna, sestra ne vem katerega reda, in mi dejala, gospod Čušin, vi ste tako dober, tako pobožen, tako svet. Kako pa to veste, sem me vprašal. Tako lepo pišete, nastopate, berem vaše članke, gledam vaše predstave. Ampak sestra, sem rekel, to ni nič res, jaz si vse to izmislim. Za kratek hip, ko je verjela, zares verjela mojim besedam, sem uzrl izraz na obrazu človeka, ki je pogledal za masko. In zna biti, da bom ta večer videl kar nekaj takih obrazov. Za tiste manj poučene, v stari Grčiji, cibeljki kulture in seveda tudi gledališča, so igralci nosili maske, ki so ponazarjale značaj igranega lika. Te maske imenujemo tudi persona, po vsej verjetnosti iz latinskega glagola personare, zveneti skozi, odmevati. Verjetno zato, ker je igralčev glas odmeval, zvenel skozi usta maske. Tako se je ohranil tudi izraz za dramske like, dramatis persone. Vsi pa poznamo angleški izraz za osebo, person. Maska se je v gledališču takšni ali drugačni obliki obdržala vse do danes, pa če govorimo o maskah komedije dell'arte ali pa o sodobni šminki. Skratka, osnovni pomen besede persona je torej maska, a se je kasneje uporabljal v prenesenem pomenu. Po eni strani je pomenila vlogo, ki jo gledališki igralec uprizarja, po drugi strani pa se je začela uporabljati v sociološkem smislu kot vloga, ki jo človek igra v družbi. In tako nocoj stojim pred vami osebno in person, brez šminke, ker nisem eden tistih, in bom oseben, da boste v moji sneti maski videli, kakšna persona sem, ali pa nisem. Za malo manj oseben uvod bom skušal odgovoriti na nekaj vprašanj, ki sem se jih zastavil, in ker bom vse vprej govoril o umetnosti, moram opozoriti, da bom v prvi vrsti govoril o gledališču. Torej vsi tisti med vami, ki se na kakršenkoli način ukvarjate z drugimi zvrstmi umetnosti, likovniki, glasbeniki, literati, bodite milostni z menoj, če in ko se bodo vaše sodbe razlikovale v mojih. Govorim res zgolj samo iz lastnih izkušenj na lastnem področju. Čeprav ponosno pripadam zvrsti, ki jo je Wagner imenoval Gesamtkunstwerk, celostna umetnina, kar pomeni, da gledališče najbolj polno in celostno združuje vse preostale umetniške zvrsti. Torej, kakšna je razlika med kulturo in umetnostjo? Ne vas ne bo strah, ne bom dolg, kljub temu, da sem umetnik, sem kulturen. To vabilo za predavanje sem dolgo časa imel za šalo, zato tale uvod nekoliko šalil. A ne nazadnje so šale del naše kulture in dobro povedati šalo je pravzaprav umetnost. Čeprav se mi zdi, je zadnje čase še večja umetnost povedati dobro šalo. Torej, tako kot ljudje v večini primerov ne znajo ločiti dobre šale od dobro povedane šale, smejo se pač obema, tako tudi večina ljudi ne ločuje med kulturo in umetnostjo. Medtem, ko je po Zritoposlovanju slovenskega knjižnega jezika umetnost dejavnost, katere namen je ustvarjanje, oblikovanje del estetske vrednosti, je kultura skupek dosežkov, vrednot človeške družbe kot rezultat človekovega delovanja, ustvarjanja, pa tudi lastnost človeka glede na obvladanje, uporabljanje splošno veljavnih načel, norm, pravil pri vedenju in ravnanju. Kultura in umetnosti torej ne gre enačiti, saj je slednja, torej umetnost, le droben delček prve, torej kulture. Vendar tako kot je umetnost nujno prisotna v kulturi, se zdi, da je kultura vse manj prisotna v umetnosti. Čemu to pripisati? Dovolite mi, in vzemite to tako malo za šalo, da se poigram z definicijo umetnosti. Kar je umetnost in kdaj lahko govorimo o umetnosti? Človek je že od nekdaj prvence svojega dela daroval božanstvu, Bogu, Bogu. Najlepšo rožo, največjo bučo, najdebelejše prase. V petju in plesu, v zahvalo in priprošnjo, v strahu ali ljubezni. In tako je šlo vse do trenutka, ko je ugotovil, da je letina ravno tako obilna, tudi če daruje le lepo rožo
in veliko bučo in debelo prase. Brez petja in plesa, brez strahu in brez ljubezni. Prvence, najlepše, največje, najdebelejše, pa obdrži zase, za svoj užitek, da v svoj užitek tudi zapleše, zapoje in da uživa tudi v strahu in ljubezni. Vas ti stavki morda spomnijo na zgodbo o Abelu in Kainu? Seveda. In po tej analogiji je Abel vernik, Kain pa umetnik. Umetnik, ki prvence zadrži zase, ki svojemu početju navkljub pravi, sem mar jaz varuh svojega brata. Umetnik, ki ga kljub uboju Bog zaščiti, a ga obsodi na večno blodenje po zemlji, na nikdirdom, tako značilen, predvsem za umetnike glumače. Umetnost je torej nekaj, kar je namenjeno Bogu, a je človek to zadržal zase. Umetnost je Božja, a je človek Bogu ukradel. Umetnost je nekaj, kar naj bi vodilo k Bogu, a pripelje do človeka. Umetnost je prostor nestvarnega, kjer se človek meri, bori z Bogom. In ne pozabite, da še vedno govorim malo v šali. A komu moderni človek, ki pravi, da Boga ni, da ne obstaja in da tudi nikoli ni obstajal, komu ta človek namenja svoje prvence, svoje najlepše, največje, najdebelejše? Komu krade, s kom se bori? In če ni nikogar, kakšen smisel ima potem ločevati lepo od najlepšega, veliko od največjega, debelo od najdebelejšega? Potem je vse enako dobro, oziroma enako slabo, oziroma slabo. In v čem je, če je užitek? V dobrem ali slabem, ali v dobrem in slabem? Jejmo in pimo, pojmo in plešimo, brez strahu in brez ljubezni. Je to umetniško? Kulturno prav gotovo ni. Zgodovina nam izpričuje, da so bili mnogi, če ne tako rekoč vsi veliki umetniki, svobodomisleni, frajgajstovski, pošilci tabujev, družbenih norm in običajev, da se jim je zavoljo njihove umetniške genialnosti in ustvarjalnosti odpustilo marsikaj. Kainov greh, prešuštva, sumljive spolne prakse, pijančevanje in omamljanje z vsakovrstnimi opojnimi substancami, da pa so bili zaradi tega trn v peti vernim, pobožnim ljudem. A kakšne tabuje naj krši sodobni umetnik? Prešuštva, sumljive spolne prakse, pijančevanje in omamljanje z vsakovrstnimi opojnimi substancami so danes pravzaprav družbena norma. In to normo pravzaprav kršimo verni, pobožni ljudje. Če torej sledimo obrnjeni logiki, pridemo do zaključka, da so pravi umetniki danes verni, pobožni ljudje. In roko na srce, živeti krščanstvo danes je svojevrstna umetnost. A če pustim šalo ob strani, seveda vas sprašujem ne o smislu umetnosti, temveč o moči, o sporočilnosti, o vlogi sodobne umetnosti. Vsi nekako po pontonu vemo, kaj je kulturno in kaj ne, kakšno obnašanje, kakšne besede pritičejo od določenih situacij, katere pa so neprimerne še v hlevu in naj mi kmetje odpustijo to primerjavo. Je mogoče na nekulturen način doseči kaj kulturnega? Mnogi ljudje ob pogledu na stisko, trpljenje in krivice, ki vladajo v svetu, rečejo, ni Boga, ni ga, ker če bi bil, ne bi dopustil vsega tega. In takim ljudem odgovarjam, Bog je, a svet ne trpi zaradi njega. Svet ni bil zamišljen in ustvarjen tako in tak. Svet je tak zaradi naše sebične, a svobodne volje, zaradi naših napačnih odločitev in izbir. Ni prav, da je na svetu tako, a da je tako je dejstvo in dejstvo je, da je tako zaradi nas. V tej logiki lahko tudi rečem, tudi umetnost je taka, kot je, zaradi nas, zaradi naše volje, naše izbire. Če je prav, da je tako, oziroma če je taka prava, pa je drugo vprašanje, na katerega moja zadrta katoliška duša ve odgovor, a ga ne pove na glas, ker je to glas vpijočega v puščavi. Vam pa povem, pravi umetnik mora biti veren. In s tem ne mislim nujno na pripadnost katerikoli religiji ali instituciji, a veren mora biti. Srce, ki ne premore vere, nima upanja in ne zmore ljubezni. Brez ljubezni pa je prazno vsakršno človeško delovanje, predvsem pa je nekulturno. A Bog daje, da njegovo sonce vzhaja nad pravičnimi in krivičnimi. In prav tako deli svoje talente vernim in nevernim, verujočim in neverujočim. A čudna sklonost mi ostaja, zakaj verni in verujoči svoje talente previdno zavijejo v prtič in jih zakopljajo, namesto da bi z njimi trgovali.
Toliko za uvod. Zdaj pa po vprašanju, kakšna je razlika med umetnostjo in vero oziroma med gledališčem in cerkvijo. V slovarju slovenskega knjižnega jezika pod pojmom gledališče najdemo dva pomena. Prvič, gledališče je umetniška ustanova, ki se ukvarja z izvajanjem odrskih, zlasti dramskih del. In drugič, gledališče je dramska umetniška dejavnost. Prav tako sta dva pomena zapisana pod pojmom cerkev. Sicer prvič, cerkev je stavba, namenjena za krščansko bogoslužje, in drugič, cerkev je skupnost pripadnikov posameznih krščanskih veroizpovedi. Če torej tej skupnosti pripišemo, da je dejavna, dobimo dve vzporedni identični definiciji. Se pravi, tako gledališče kot cerkev sta in ustanovi in dejavnost. Pa sledimo tej logiki. Kar danes imenujemo gledališče, ima izvor v stari Grčiji. Korenine ležijo v Dionizijevih kultnih obredih. Dionizij je bil grško-rimski bog rastlinstva, poznaje vina, vinogradništva in ekstaze, umirajoči bog in bog ustajenja, zaščitnik dramskih iger. Gledališče se je torej razvilo iz obreda, oziroma v trenutku, ko je nekdo izstopil iz obreda in postal njegov opazovalec, tisti drugi. Krščanstvo, kot nas pouči kak leksikon, temelji na čaščenju Jezusa Kristusa kot Božjega sina, ki je na križu umrl za grehe človeštva in vstal od mrtvih. V praktično vse krščanske skupnosti človek vstopi s pomočjo obreda, krsta, ko iz opazovalca vere postane vernik. Mednarodna beseda za gledališče je teater in izhaja iz grške besede teatron, ki pomeni kraj, kjer se gleda. Osnova te besede pa je glagol teoreo, ki pomeni gledam, opazujem, prisostvujem. V duševnem smislu pa preiskujem, premišljujem. Iz tega vidimo, da gledati v besedi gledališče pomeni obširno soudeleženost in ne zajema samo optične dimenzije. Besedi teater in teorija sta po svojem grškem izvoru med seboj povezani. Lahko tako rečemo, da nam gledališče ponuja življenjsko teorijo, posnemano z igro. Gledališče je doživetje tega, kar so neke predstavi, dogaja med tistim, ki nekaj predstavlja in onim, ki to gleda. Potem takem je gledališče vse, kar je potrebno za to doživetje. Besedilo, glasba, prostor, organizacija, institucija in tako dalje. Vse to spada gledališču toliko, kolikor prispeva k uspešnosti gledališkega doživljanja. Mesto gledališča leži na križišču igre in posnemanja, tam, kjer se homo ludens združi z mimesis. V gledališki igri je resničnost predstavljena tako, da nastane nova resničnost. Beseda liturgija izvirno pomeni javno opravilo, služba ljudstva in uprit ljudstva. V krščanskem izročilu hoče beseda povedati, da je Božje ljudstvo udeleženo pri Božjem delu. Nova zaveza besedo liturgijo uporablja, da označuje ne le obhajanje bogočastja, temveč tudi oznanjevanje evangelija in dela ljubezni. Praktično delo, torej. V vseh teh položajih gre za Božjo službo in službo ljudi. Kot Kristusovo delo je liturgija obenem dejanje njegove cerkve. Liturgija uresničuje in razodeva cerkev kot vidno znamenje občestva Boga in ljudi po Kristusu. Liturgija vključuje vernike v novo življenje skupnosti in vsebuje vabilo, naj se vsi udeležujejo zavestno, dejavno in plodovito. Tako piše v katekizmu. Gledališki prostor je, v glavnem seveda, so izjeme, razdeljen na oder in dvorano, na prostor za igralca in prostor za gledalca, na prostor tako imenovanega odrskega dogajanja in na auditorij, v starih časih fizično ločen s tako imenovano rampo, robom odra, različnim nivojem. Prav tako so naše cerkve, v glavnem seveda so izjeme, razdeljene na oltarni prostor in prostor za vernike, na prezbiterij in ladjo, v starih časih fizično ločen s tako imenovano oltarno mizico, ograjo, stopnico z različnim nivojem. Zanimivo je, da hebrejska beseda za oder, bama, hkrati pomeni tudi oltar. Pri Britancih, to je pri ljudstvih, ki so za razliko od Rimljanov, ki so mrtve pokopavali ob cestah, svoje pokojne pokopavali okoli svojih okroglih svetišč, cerov, iz česar pride tudi slovenski izraz za cerkev. Brit pa je prostor okoli cerkve in ta izraz poznamo še danes ponekod v Sloveniji, vsi pa poznamo Britov. Torej ti Britanci so pristopno pot k svetiščem, k cerkvam imenovali stage, kar v angleščini še danes pomeni oder in zaodanje. Kelika in patene ne bi rad ponižal naraven rekvizitov, a primerjava je neizogibna.
kostumih in mašnih plaščih ne bi izgubljal besed, je pa dejstvo, da se v teater ponavadi oblečemo za kmaš. Na odru igralec stoji osebno in hkrati v vlogi, kot persona, maska. V liturgiji pa ima duhovnik vlogo Jezusa Kristusa, vendar in persona Kristi in persona Eklezije. Z besedami Tomaža Akvinskega, ko duhovnik moli pri maši, govori in persona Eklezije, v katero je vključen. Tudi pri posvetitvi govori in persona Kristi, katerega zastopa v moči posvečenja. V gledališču igralec pusti, da preko njega zazveni igrani karakter, v liturgiji se duhovnik da na razpolago, da preko njega zadoni Kristus. Po vsem tem naštetem se moramo strinjati, da med gledališčem in cerkvijo, med predstavo in liturgijo obstajajo skupne lastnosti. Kaj jo torej ločuje, razlikuje? V gledališču pri predstavi sedim kot gledalec, del občinstva. V cerkvi, pri liturgiji, sem udeleženec, del občestva. Biti del občestva je nekaj več kot biti samo gledalec. Sodelovati pri maši je nekaj aktivnega, ker na temelju skupnega duhovništva skupaj s duhovnikom darujemo Bogu. Nemalokrat pa se sicer žal zgodi, da smo verniki pri obredih zgolj gledalci. Še nekaj, gledališča ni brez gledalca. Kadar igralec izvede predstavo brez občinstva, gre za vajo. V Evharistiji pa se Jezus daruje, tudi če je duhovnik mašnik brez občinstva. Predvsem pa v obeh primerih, tako pri predstavi kot pri liturgiji, gre za javno dejanje. In oba, tako gledališče kot liturgija, sta tako v nevarnosti, da podležeta pozunanjenosti, formalnosti. Obema je torej nujna verodostojnost, pristnost. In s tem pridemo do bistva razlikovanja. Kot sem rekel, gledališče je doživetje tega, kar se v predstavi dogaja med tistim, ki nekaj predstavlja, in onim, ki to gleda. Prav tako je vera, liturgija doživetje tega, kar se dogaja med tistim, ki se daruje na oltarju, in med onim, ki gleda oddaleč in pričuje v tem, ki zapisal evangelistika. Da se tako predstava kot daritev dogajata, je realno stvarno dejstvo. Razlika je v tem, da je Kristusova daritev resnična, predstava pa le navidezna oziroma neresnična. Torej, oba dogodka se v vsej pristnosti realno stvarno vršita, le da je eden resničen, drugi pa je posnemanje resničnosti. In za razlikovanje enega od drugega je nujno potrebno imeti jasne pojme o pristnosti, realnosti in resničnosti. O pojmih torej, o katerih ponavadi nimamo pojma in ki jih mešamo, zamejujemo in napačno uporabljamo. Pristnost ni vedno realna stvarna, še manj resnična. In tudi realnost ni nujno pristna in je dostikrat neresnična. Resničnost pa je lahko resnična le, če je pristna in stvarna. Da poenostavim ali pa še bolj zakompliciram to bi vedel, kdor ne verjame, da je v Evharistiji navzoč resnični, živi Kristus, je zgolj opazovalec, gledalec, je le poslušalec Božje besede in ne njen uresničevalec. In greši, ker svoje brate in sestre v občestvu poniža na raven občinstva, svojega odrešenika pa na raven malika, na podobo, metafora. Prav tako pa malikuje tudi umetnik, ki verjame, da je njegovo pristno in realno ustvarjanje resnično. Se namesto ustvarjalec želi biti stvarnik in namesto, ki pripada Bogu, postavlja sebe ali pa svoje delo. In malikovanje je greh. Se je pokvari tisto najdragocenejše v našem srcu. Željo po Bogu, našo možnost in zmožnost, da ga ljubimo. In ko dopustimo, da našo željo in lakoto po Bogu zadovolji karkoli drugega, kar ni Bog, potem brskamo po odpadkih, namesto da bi sedeli za svadbeno mizo na nebeški gostini. Judovsko versko pravo ali halaha odklanja dramatično umetnost, se gledališče kot prostor, v katerem ne prihaja zgolj do posnemanja življenja, temveč tudi do ponovnega ustvarjanja, vidi kot obliko malikovalstva. Platon je za svojo idealno državo hotel dopustiti le tako poezijo, ki časti samo lepo in preko tega vzgaja kreposti. Tragedija in komedija tega pogoja že iz njene narave same ne morete izpolnjevati, ker popolnoma slonite na posnemanju. Kdor pa kot igralec poleg dobrega posnema tudi slabega človeka, ima to nanj slab vpliv.
Kdor je v prvih stoletjih v cerkvi prejel krst, je moral pred tem slovesno priseči, da se odreka hudiču in njegovim igram in njegovim angolom. Kot hudičeve igre je bila mišljena vsa razvedrilna ponudba gladiatorskih bojev, cirkuških dirk, predvsem pa gledališča. Vegas in Hollywood, bi rekli danes. Ne? Zgodnji cerkveni očetje, zlasti Avguštin, so zapečatili usodo gledališča tako rekoč do današnjih dni. Krščanska načelna odklonitev gledališča ima zato dva razloga. Prvi so njegove poganske korenine, drugi pa, da je gledališče že od nekdaj leglo nemoralne zabave, ki ni združljiva z etičnimi zahtevami krščanske vere. Ko sem doma povedal, da razmišljam o vpisu na igralsko akademijo, sta mi starša rekla, pa ja ne boš šel med pijance in kurbe. In še pred koncem prvega semestra sem ugotovil, da ste imela prav. Igralci smo pijanci in kurbe. Tudi marsikatera igralka. Zato sem takoj po akademiji ustanavljal katoliško gledališče, v upanju, da se bom pod okriljem škofije lahko igral čiščeni katoliški teater. Sedaj, po 20 letih svojega mnenja o kolegih, nisem spremenil, kako bi ga pač lahko. Spremenil pa sem svoj odnos do njih. Jezus se je v 3 letih, ki jih je preživel med nami, precej družil prav z grešniki, pijanci in kurbami. To seveda ne pomeni, da se je obnašal kot oni. Družil se je z njimi. In to so mu farizeji tudi očitali, da se druži z njimi, da je tak kot oni. A če bi Jezus danes spet prišel na zemljo, bi verjetno obiskal Vegas in Hollywood in se tam družil s tistimi ljudmi. Ne verjamem, da bi šel v Vatikan. Če pa že, bi nam s tem verjetno hotel kaj povedati. In mimogrede, tudi škofija po 20 letih še ni spremenila svojega mnenja o katoliškem gledališču. Sem ga pa zato jaz. Vendar me vseh teh 20 let tudi muči vprašanje, zakaj se moji igralski kolegi in kolegice v svojem zasebnem, še bolj pa podrskem življenju, tako vztrajno in trdovratno izogibajo Jezusu in vsemu, kar je v najmanjši meri povezano z njim. Nikakor ne smem reči, da se izogibajo duhovnemu. To ne. Duhovnega je v sodobni umetnosti, kot nam zatrdi pater Cestnik v vsakem predavanju, na pretek, če ga le hočeš videti. Duhovnega, ja, zadosti. Krščanskega, malo. Če že in kadar pride v stik s tematiko, ki odpira prostore pogovora z Bogom, pravi, resnični, krščanskim, Bogom očetom in sinom in svetim duhom, ne z neko zamegljeno, bledo, novodobno opra podobo Boga. S tem opravijo na hitro, s cinizmom ali pa s posmehom. Kot opravi človek s pustošemo, ki ga ostavi na cesti. Pa vendar je odgovor na dlani. Katekizem nam pravi, v času, ki ga je določil Bog, se je edinorojenji sin Boga Očeta, večna beseda, se pravi bistvena beseda in podoba Boga Očeta, učlovečil. Ne da bi izgubil Božjo naravo, je sprejel človeško naravo. Učlovečenje je torej skrivnost čudovitega združenja Božje in človeške narave. Tako katekizem. Nakratko, Jezus Kristus, živi Bog, je učlovečena beseda. In kdo bolje in prvi, če ne igralec, učutil, slutil, vedel, da je to res. Da beseda lahko postane meso. Da mora postati meso. Izmed vseh umetnikov inkarnacija, učlovečenje, umesenje, če želite, najbolj pripada igralskemu poklicu. Igralec za svoje umetniško izražanje najbolj pravilsko uporabi samega sebe, svoje telo, čustva, glas, svoje gibe, mimiko, svoje predstavljanje, da na razpolago liku in mu tako omogoči, da zaživi. V like vnaša svoje doživljanje različnih situacij. Skratka, igralec se daje s celim svojim bitem. Kot je Jezus pravi Bog in pravi človek, tako je tudi igralec na odru istočasno popolnoma on sam in obenem lik, ki ga uprizarja. Če ni, potem igra na pol, igra slabo, oziroma ne igra, šmira, slabše od najslabšega amaterja. Igralec ve, da je to res, čuti to na zavedni, še bolj pa neki nezavedni ravni, ve, da je beseda živa, zato beži od nje. Kajti predati se ji pomeni izgubiti srce. Naše srce pa lahko pripada le Bogu ali maligni. Ne verjamemo v ateizem. Prazno srce je prazna marnja. V srcu kraljuje ali Bog ali maligni. In Bog ne igra na pol. Bog zahteva vse, celo srce. Ne delajte se utvar, da boste obdržali del srca zase, ko boste spustili Jezusov srce.
Če kdo pravi, da ima Boga v srcu, pa pri tem čuti ali misli, da je obdržal še kaj svojega, potem tisto, kar je spustil v srce,